It's a good morning! Dobro jutro. Jaz sem se odločila, da vas danes popeljem zraven na izlet s Tijo. Odločila sem se, da greva na Iški vintar. Sama sem že bila kar nekaj let nazaj, torej vem približno, kaj pričakovati. Se pa veselim, da bom lahko to delila z vami. Pred tem bom seveda naredila zajtrk, si uredila lase, se pripravila za cel dan. Potem pa greva najprej po samih šopingih, ker sem jaz v bistvu en teden nazaj ugotovila, da verjetno oktobra ne bom mogla potovati. Zato bom vsem šla, se pravi, v nedeljo na dopust. Izbrala sem si Španijo, jaz se v Španijo zelo rada vračam. Vsi, ki veste in me dobro poznate, sem imela vedno željo, da bi lahko enkrat tudi tam mogoče živela. Več vam bom pokazala kasneje. Moram pa pač pokupati še par stvari, ker je bila to res last minute odločitev. Rezervacija je že narejena, karte že imam, vse štima, tako da če bo vse po sreči, cross finger, letim v nedeljo, ok? To je pa v bistvu to, šibam se narediti zajtrk, pol pa bo že počasi lepo. Predstavljam se, ajde, povej. Vsi ne poznajo. A ima ste YouTube kanal, gospa? O, ja, pa nam in pa nam. Pejte pogledat vlog zmanco. Lidske, flanske. Ti jo, fende, by the way. Če vam ne najde, napište vlog zmanco, prej vam bo najdel. What? Ja, pa se nejak zdaj, please, bova pola, prav? Če me gledaš, najjači si. Tako da, ja. Zdaj greva po nakupih, malo smo se kind of zajel, ker pač dežuje. Sva bile, da te špada. Ja, ampak mi je še vedno upal na to, da se bo pač to lepo postali in pol. Da greva vsem v bintka. Ja, ker še vsem, vse veste, ko greva ženske v šoping, je to še vsem cirka 2 urci, kakšna kavice, tako. Tako da, zdaj pa mora biti ti razbrana na cesti, jaz moram pa džemati na Jana Pesenjaka. Tako da. Od Maribora do Veleja, od Lindave do Portoroža, od Metlike pa do Krapa. Bil je on izklesan kot isan. En pogled. Driftava! Driftava! Če še, hajde, gremo. Dema, uuuu, to vidiš, to je ta drifting, griva naprej, dalje. Dobro ga driftaš, stara. Hvala. Če kdo hoče instrukcije driftanja, gremo skup. Hit her up. Pač vsak, kaj moraš delati, je, da se res deraš, ono uuuu. Odločila sem se, da greva pol še jest. Pam bisli, zapalo, da se pa formalne čepi, da jesi to prišlo. Come on! Pač, šoping je zelo zahteven, zato so se odločile, da greva jest. Tako ti in solatni krožnik, več poljivke, kaj solate. Ja, jaz imam pa vsega nakupana. Pa dober tek! Kratka, ja, prišle sva, zdaj se bova malo sprehajale. Pa se je vrževa noter v rekca. Ja, ti, ja, lej, evo, tukaj imaš opcijo.
Skratka, ja. Ja. Čakam, da prideva na un del, kjer je kaj za videti. V bistvu ne. Poleg mance. Say what? Say what? Say what? Ber se! Daj! Sam da kaj zbignu, pa nikoli nismo kre. Tle si bajto postaviš. Ne, jaz sem tle za drugič v lajfu, sam to da veste. Ja, tako kaj jaz, to sem že povedala zjutri. Ja, no zdaj še da od mene slišim. To je v bistvu si lahko vodička, kar pejt, povej, ajde. Vodička. No, tukaj pa te listizici pazite, da ne boste padli, prosim, pazi. Ok. Gremo naprej, ne vem še koliko kilometrov. Ene 15 kilometrov, da pridemo po za unih zadev, lesenih. Tam te hodiš kaj. Aha. Aha. Dobar. Lako so lepi. Zdaj sem prišla do enega dela, ki pač ne gre več naprej. In trenutno mi ni jasen, ki je on turističen del. Tako da malo buljca če buljca, ampak it's nice, tukaj je dober place, da se gre Tija kopat, a ne Tija? A ja, sam jaz prav za narešnje sem vzela kopalke zdaj. Čeprav, kakšne kolade? A, to je preledena za me. A je preledena? Ja. Ojoj. O ne, jaz rabim vsaj 30. Gremo! Jaja, Tija, kar popravi se tako, tako, jaja, šipica, rar. To dan se zvijam. Da ne časa izgledam. Ja, muči, ja, no, zdaj je še vena. Vridi sem, Tijica, da te malo ponosko. Pa daj. Ja, izredno dober pomarančni sok. Zdaj si taska pričakvala. Izbrašnja. Ampak dober. Zdaj so si privoščili eno... Prvo kavo od njega, ura je. Gleda v olimpijske igre. 25 do... 4, a ne? Ampak kar luška, no, lep lokalček, tako da... Ja, da bo pa mogoče najdle. Ja, ba je v drugi smeri tisto, kar so iskale. Takole vidiš, Tijico, zaključujeva situacijo kar tukaj. Ravno kar so ugotovile, da sta to dve različne zadevi, ki sva mislile mi dve. Mi ne bi mogla iti na Blejski, v Sotesko skratka, tam pri Bledu. Blejski Vidgar. Ja, šle sva pa na Iški. Mislim, sej, oboje je lepo, ampak neki drugi sva pričakvali. Tako da... Jaz grem še danes trenirati, Tijico, kaj boš ti počela? Jaz ne bom trenirala. Jaz sem kaj še počela? Jaz ti hvala. Delala sem mojim tukama. Odlično. Tako da upam, da sem živala za najenem vlogu. In se vidimo, hvala. Čau!